Vladni podcast Go See. Dobar dan, spoštovane gledalke, gledalci, poslušalke in poslušalci. Dobrodošli v četrti epizodi vladnega podcasta Go See, ki nastaja v produkciji Urada vlade Republike Slovenije za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak-Cirman, današnji gost pa je povezan z 20. obletnico vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Z nami je agrarni ekonomist dr. Emil Arjavec. Dobar dan. Dobar dan, lep pozdrav. V podcast smo vas povabili, ker ste bili v času vstopa Slovenije v Evropsko unijo član ožje pogajalske skupine za področje kmetijstva in ribištva. Ste agrarni ekonomist, profesor na biotehnički fakulteti in velik poznavalec kmetijske politike. Kako se vi spominjate 20 let nazaj, kakšni so bili takrat strahovi in želje Slovenije na področju kmetijstva in ribištva? Treba reči, da je treba iti še 10 let nazaj. Torej, cel proces je začel leta 94 in v teh 10 letih, ko smo vstopali v Evropsko unijo, je bilo precej upanj. Torej, kmetje so upali, da bodo dobili primerljivo politiko, primerljive cene, primerljive podpore, tako kot njihovi. Recimo, oni so predvsem gledali italijanske pa avstrijske kmete. Država je pa upala, da bo dobila neko sodobnejšo varianto kmetijske politike, kajti mi v bistvu smo jo morali z osamosvojitvijo šele narediti. Ne. In to je sopadalo z celim tem procesom. Ključno vprašanje je bilo takrat mlečna kvota. Ali bo Slovenija dobila možnosti da za tako prirejo mleka, ki bo izkoristila vse potencijale. Potem kasneje je bilo ključno vprašanje, ali bo status kmetov v Sloveniji zanačen z statusom kmetov v Zahodni Evropi. Recimo, da so bile to dve ključni vprašanji. Iz zakulisja, kaj se je takrat dogajalo, malo izvemo. Ampak vi ste kar zgovorni. Slišali smo, takrat je bila politika drugačna. Zaupala je vam, bili ste strokovnjak, bili ste celo strokovni motor te ožje pogajalske ekipe. Kakšen je bil takrat odnos med politiko in vami pogajalci? Treba povedati, da smo mi bili seveda neke vrste tehnična skupina. Za kmetijstvo sva bila dva. Jaz sem skrbel za strokovno strateški vidik, potem je bil pa še zmeraj državni sekretar iz kmetijskega ministrstva in v takem dvojčku smo se skupaj počeli. To je edini resor, kjer je bil tudi državni sekretar zraven in tudi edini politik v celi skupini. Vsi ostali smo bili nabrani iz različnih vetrov, od Banke Slovenije, gospodarstva, ministrstev, pa tudi nekaj nas je bilo profesorjev. Imeli smo zelo dober status kot ožja pogajalska skupina. Takrat je veljalo, vlada se bo menjala, ožja pogajalska skupina pa mora ostati, da ne bomo spreminjali kursa in da bomo sledili pač zagotavljanju interesov Slovenije. Politika je z nami lepo delala, predvsem pa, kar je bilo zelo zanimivo, vzajemno. Torej, nekje na nekaterih področjih je v bistvu cela zgodba nastala na ministrstvih, na drugih, predvsem v pogajalski skupini. V glavnem pa šlo tako za legitimiranje vsega skozi državni zbor, skozi vlado in tako naprej. Torej, imeli smo zelo močen politični backup. Vse vlade, vsi predsedniki vlade, pa tudi nekateri ministri, v začetku je bilo zelo pomembno, mogoče se ta njegova vloga niti ni tako poudarjala, je bil evropski minister Igor Bavčar, ki je dejansko, predvsem v tisti prvi fazi, ključne stvari se dogajale 98-99, ko smo dejansko državo na novo sestavili, z zakonodajo, z inštitucijami, prilagodili smo se skup na zahteve EU-ja, ampak tudi moram povedati, da predsednik vlade imel izjemen poskus. Potem je seveda pomembnejšo vlogo, kot smo mi rasli, seveda tudi vodja pogajalske skupine dobival vse močnejši primat, torej imel tudi kolega dr. Janez Potočnik svojo vlogo. Kar se mogoče ne poudarja tako, takrat smo se potem zelo veliko pogovarjali, da na nek način ne dopustimo, da bi se pogajali o vstopu v Evropsko unijo diplomati. Zakaj ne? Torej, nekaj diplomatov je bilo seveda zraven in so imeli pomembno vlogo, ampak če prepustiš vse zunanjemu ministrstvu, gre za male detajle, ne gre za velike vsebinske premike, težko se pogovarjaš o denarju, zakonu in inštitucijah. Tako da Slovenija je bila tu ena od izjemnih držav in verjetno tudi zaradi tega tako uspešno v pogajanjih, ko forma, in diplomacija je nosilec forme, nikoli ni imela prednost pred vsebino.
Žal, kasneje temu ni bilo več tako po prestopu. Nekje ste dejali, da ste bili v bistvu tehnična vlada in tudi v Bruslju ste bili kar predrzni. Rekli ste, da smo bili zelo uspešni pri teh pogajanjih. Kako so pa ta bruseljska pogajanja potekala? Kako je v teh zakulisnih vodah v Bruslju? Recimo zdaj, ko smo še malo starejši, lahko rečem, da to seveda ni bila tehnična vlada, ki ni imela demokratičnega mandata. Imeli smo pa pomembno neformalno vlogo. Poslušalo se nas je. Če je kdo iz ožje pogajalske skupine povedal, usmeril, napisal, se je to dalo skozi vlado spraviti bistveno lažje. Torej, danes je to nepredstavljivo, da bi neka tehnična skupina imela tako vlogo, recimo na pripravo zakonov, na spremembe in tako naprej. Bil je nek zanos, bila je neka država, ki so vsi delali za iste cilje. Kar se pa Bruslja tiče, je bilo pa seveda, pogajanja o kmetijstvu so bila zmeraj pri vsakem pristopu češnja na torti, najbolj komplicirano, kmete imaš na ulici, v vseh državah so bili, pričakovanja so velika in s tem, v tej povezavi smo tudi zelo veliko čustev, ampak tudi zelo veliko znanja. Mi smo se zelo hitro odločili, da kot mejhni, ne, mi smo vstopali v bistvu zadnji v cel proces, torej Poljaki, Mađari so že v bistvu naprej bili zraven, da bomo to počeli na maksimalno strokoven način. Torej, politika na dejstvih in ne na moči. In to se je skazalo kot ta pravi pristop. To je pomenilo, recimo, pri pogajanjih o kvotah smo prenesli statistične podatke. Glejte, vaši podatki niso v redu takole. Pri pogajanjih o denarju smo utemeljevali vsako zahtevo z resnimi analizami v ozadju. In v eni fazi je bilo zelo, zelo slabo, ker je komisija vse zavračala. Menda ste celo razlagali, kako se prideluje laški rizling. Ja, vprašanje coniranja Slovenije v različne vinske cone je bilo zelo pomembno vprašanje, saj je Slovenija takrat, nismo imeli še tako izrazitih klimatskih sprememb, bila v coni B, kar je pomenilo, da je dosladkavanje vin možno in takrat je bila glih trgatev in smo pač razlagali, poslušajte, pejte vi zdajle v Slovenijo, na Štajersko ali na Dolenjsko ali v Prekmorje pa jim povejte, da ne smejo dosladkovati vina, ker je bila seveda zelo, zelo visoka kislina in zelo nizki sladkorji. To seveda je bilo za njih nepredstavljivo, ker je v zadju ena država članica hotela, da predvsem naši primorski predelovalci ne bi imeli boljših pogojev, ker osladkavanje pomeni boljše pogoje. Katera je bila to? Soseda. In smo se morali pogajati tudi v Rimu, da se je izenačilo. Na koncu je bilo tako, da so naši predelovalci, ki živijo ob meji, šli v Bruselj in komisarja prosili, da so lahko v isti coni, ker Italijani, ker so imeli tudi vinograde čez mejo in na koncu je prišlo v bistvu do zdravega kompromisa, to je, da je bila Slovenija razdeljena na dve coni. Danes je pa to koliko nepomembno vprašanje, ker so klimatske spremembe tako spremenile pogoje za predelavo grozdja, da dosledkuje praktično nobeno več. In tudi izven vseh kakovostnih kriterijev. Ampak mi smo živeli takrat v nekem drugem svetu. Ne? To je bilo pač 30 let nazaj. Ste zadovoljni s tem, kar ste izpogajali? To morate kmete vprašati. Mislim, kar se tiče dosežkov samih pogajanj, je bilo najpomembnejše to, da smo lahko, to sicer tudi za zgodovinsko perspektivo izgleda cinično, lahko iz svojih sredstev v prvem letu dofinancirali neposredna plačila do ravni, ki je bila primerljiva za državami Zahodne Evrope. Torej, zakaj? Zatega, ker je Evropska unija se odločila in tudi ni imela denarja razpoložljivih, Vzhodna Evropa tako nima sredstev za kmetijski proračun, bomo to mi počas začeli na nizki ravni 25%. Edina država, ki tukaj je bila problematična, no, delno tudi Malta in Cipar, je bila Slovenija. In so nas hoteli tako nizko praviti, se boste vi to s tem preživeli. Videla se je relativno velika nestrokovnost pogajalcev političnih z njihove strani in tukaj smo morali biti zelo, zelo ostri. Na koncu je to uspelo, ko so videli, da smo drugačni in so na to pustili. Drugače pa drug velik rezultat je pa obseg sredstev. Mi smo zagotovili po letu 2004 do danes oko 6 milijard evrov
evropskih podpor, kar je seveda izjemno. Tega kmetijstva ne bi bilo deležno za slovenskega denarja in to je omogočilo obstanek marsikatere kmetije, pa tudi razvoj marsikatere kmetije. Mogoče do neke točke je bilo teh sredstev še celo preveč, kajti so se ljudje preveč navadili na neposredna plačila in druge oblike podpor in zanemarili tisto, kar je pa bistvo. To je pa je, da dejansko ti hrano pridelaš in prodaš na trgu. Omenjali sva te strahove. Naslovnice iz leta 2000-2004 omenjajo Portugalsko, Francijo na področju kmetijstva. Se pravi, ti strahovi se niso nikjer upravičili v Sloveniji, a ne? Ja, takrat smo zelo študirali druge države in je bilo zelo jasno, kako je Portugalska zelo uspešno se pogajala, žrtvovala je pa kmetijstvo. Vse se je bistvo podobno zgodilo tudi pri nas, ampak dejansko ne tako radikalno ampak in bistvo z pozitivnim učinkom. Kaj se je zgodilo na Portugalskem? Prišle so velike koncerni, vsa njihova živilsko predelovalna industrija je razpadla, ker so trgovine prenesle svoje dobavitelje in tako naprej in portugalski kmetje so zgubili. Naši kmetje pa niso samo ohranili proizvodnjo, ampak so dobili celo možnost, kar za Slovenijo naravno gospodarsko ni dobro, ampak recimo več kot tretjina mleka in več kot petina mesa gre, govega gre v Avstrijo in Italijo. Kar pomeni, da so deležni tudi možnosti prodaje na drugih trgih. Kar je pa slabo, da prodajemo surovine, ne pa končne izdelke. Preden gremo na današnji čas, še ena iz tistega časa. Kaj vam pomeni divja gospa po Bruslju? Ja, to je Wild Guest, oziroma divja gost je znameniti irski pub pod direktoratom za kmetijstvo, kjer smo se zmeraj zbirali, kjer so bili tudi kakšni sestanki neformalne narave. Za nas je tako zgodovinsko zelo pomembno, ker smo tam na en list papirja napisali pogajalske zahteve. Torej, če sem prej omenil, kako so nas dolgo časa zavračali v zahtevah in niso hoteli upoštevati značilnosti slovenskega kmetijstva in naših zahtev, je prišlo tam pred začetkom, formalnim začetkom pogajanj na tehnični ravni do spremembe v odnosu in prijemo na sestank, so vsi naenkrat prijazni. Menda je bilo nekaj zakulisnega dogovarjanja, diplomatskega, da je bila ta prijaznost. Da ste peljali celo neke uradnike iz Bruslja po Sloveniji. Tako, in smo jih vozili samo po hribih, tako da so mislili, da smo... Znani triki, tudi jaz jih včasih poslužujem. Ja, tako, takrat smo direktorja direktorata za kmetijstvo, generalnega direktorja, smo peljali v Slovenijo in tako, da je samo iz Brnikov je šel v Kamniške hribe, potem pa čez Šentjošt pa na Vrhniško stran, mislim, čez Polhograjske Dolomite na to, da je imel pol občutek, da je Slovenija hribovita država in da noben slovenski kmet ne ogroža, bom rekel, evropske. Ampak bistvo pogajanje je bilo v tem, da smo mi imeli dve liniji zahtev, ki smo jih takrat v tem slavnem pubu napisali, po tem sestanku, ok, poskušajmo postaviti, kar je maksimalno možno doseči, pa še zmeraj realistično in minimum. In potem je kolega državni sekretar klical na ministrstvo, če bi prenesel ta listek s temi zahtevami in smo poslali ministra Buta, da je ta listek prenesel z maksimalnimi zahtevami, in ga niso vrgali ven, ampak so prijazno sprejeli. Čez en teden so začela formalna predavanja, pogajanja, vstopimo v pogajalsko sobo in danski predsedujoči začne brati naše zahteve kot njihovo ponudbo. Mi s kolegom Jarcem smo se samo nasmehnili in pogajanja so bila uspešno zaključena. To pomeni, mi smo srečo, ko smo bili prvi, ker Poljaki so zelo, bom rekel, grozili, ko bojo vse naredili, mislili so Poljaki in ostali so mislili, ne vsi, da se bojo dejansko pogajali, številka na številko. Komisija si tega ni mogla prevošiti. V Bruslju, če nisi Nemec ali Francoz, se ne moreš pogajati z pozicije moči. Moraš se pogajati z pozicije znanja in številk. In to smo, mislim, da sorazmerno uspešno izpeljali. Nekaj ste že omenili, zeleni prehod. Kaj to pomeni za evropskega in slovenskega kmeta? Zeleni prehod je nujnost, to se pravi, vsi fakti, vsa dejstva govorijo, da ta sistem kmetovanja, kot ga imamo v Evropi, ta prevladujoči, je enostavno proti ljudem, proti naravi,
proti podnebju, proti okolju. Lahko ga nekoliko se da prilagoditi, vendar v osnovi zahteva kompletno kmetijstvo radikalne spremembe. V načinu pridelave, prireje, v odnosu do hrane, tudi zmanjševanju podnebnih sprememb, torej delovati protipodnebno, mislim za podnebje, in pa seveda tudi dobrobit živali. In komisija je to zelo lepo nastavila na tem valu sprememb, družbenih sprememb, ki mogoče v Sloveniji ne začutimo tako, to je pač ta os Pariz, Brusel, Berlin, kjer se pač družbene spremembe dogajajo. Vendar mislim, da je komisija naredila zelo veliko strateško napako, da tega ni znala skomunicirati do kmetov. In je šla z radikalnimi zahtevami. Meni so kolegi iz direktorata, ki so bili zraven na teh pogajanjih, ko so dejansko ljudje, ki se ne razumejo v kmetijstvu, licitirali, dajmo toliko odstotkov ekoloških kmetov, dajmo znižati pesticide na to. Ostali jih gledajo in jasno so kmetje zašli na ulice. Ne moreš ti kmeta čez noč prisiliti v nekaj, brez da bi ga prepričal v to, brez da bi videl učinke, brez da bi to pot, to tranzicijo prilagodil. In tukaj mislim, da je Evropska unija precej padla na izpitu in da bo morala v naslednjem valu, kajti če pa kdo misli, da tega ne bo, je pa narobe in za družbo in za Evropo, to bistveno bolj speljati z spremembami vrednot, z novimi tehnologijami in pa tudi z podporami, ki bodo to omogočile. Kakšne bi bile te recimo podpore? No? Ali bi morali dati, ne vem, kmetu ali pa vsakemu državljanu, prebivalcu Evropske unije, univerzalni temeljni dohodek, kako je zanič rekel dr. Janez Potočnik, ali rabijo subvencije ali zameno za zemljo denar? Kaj sploh potrebujemo, da bomo šli gladko v ta zeleni prehod, ker to je pač neizbežno dejstvo. Se ste sami omenili okoljske spremembe, lanske poplave, videli smo, kam to vodi. Torej, skupna kmetijska politika je stara 60 let, pa se v bistvu ni pomembno spreminjala, spreminjajo se samo mehanizmi. Po razdelitev podpor je pa praktično zmeraj enaka. To pomeni, da tisti, ki so veliki, ki imajo največ in so praviloma tudi najbolj intenzivni, dobijo največji del sredstev. Torej, vse je vezano na površino, več imaš, več dobiš. Zdaj, Evropska unija je mislila, da če bo s tem, ko bo vezala na subvencije, tudi na določene okoljske, naravovarstvene zahteve, da bo s tem rešila okolje, podnebje in naravo. Ni. Zatega, ker zato rabiš tudi vsakega malega kmeta, tudi vsakega, ki dejansko živi na podeželju in tudi prideluje hrano. In zato je treba spremeniti od, bom rekel, kmetijskega tipa subvencij v dosti bolj, bom rekel, socialno usmerjene. Tako da jaz se tudi strinjam, da je neko socialno plačilo, je to temeljni dohodek, verjetno da, ker bi pa seveda taka uvedba prenesla izrazito spremembo. Torej, jaz mislim, da politično-ekonomsko to brez nekaj, recimo ajde 20-letnega prehoda, ni mogoče. Obenem pa treba seveda tudi nagraditi, da vsak kmet, ki dela prav, je zato tudi nagrajen. Danes pa velika večina kmetovalcev jim ne rabi kaj dosti narediti, dobiva podpore in kmetje, večina kmetov misli, da so te podpore zaradi tega, ker so nekonkurenčni in da morajo pač dobiti boljši dohodek. V Sloveniji je polovica dohodka izvira iz podpor, kar pomeni samo, da je slovensko kmetijstvo zelo ranljivo. Potem je pa porazdelitev taka, da samo majhen delež kmetov dobi zelo veliko. Pred kratkim je predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen oblikovala forum za skupno vizijo o prihodnosti kmetijskega in prehranskega sistema, kjer je poudarjen predvsem pomen dialoga. Si torej želi Evropska komisija dialog ali je to samo nek lepotni popravek, potem ko so se kmeti ustali in šli na ulice? Ta korak je dober. Je prvi. Mislim, da je pa dela se podobna napaka, kot v Sloveniji, ko misliš, da če ti kmetijske organizacije pa politike pozoveš, pa da se bojo oni nekaj zmenili, pa bojo nekaj ukinili, nekaj malega spremenili, da bo prišlo do resne spremembe. Tako v Evropi, kot pri nas manjka zraven stroka, znanost, ki bo pomagala z rešitvami. Ni naloga znanosti in stroke, da dela politiko, vendar
politika brez tega ne more. Tako da jaz upam, da bodo ob tem dialogu, ki je na evropski ravni spostavljen, tudi začeli razmišljati o temeljitih spremembah, kajti šele, ko ti premisliš celo zadevo na novo in potem tlakuješ novo pot, lahko narediš. Tudi mi v Sloveniji rabimo dialog, rabimo kar, bom rekel, kar nekaj mesečno zapiranje ljudi, da se zmenimo, torej ključnih posameznikov iz teh treh skupin, to se pravi politika, interesne skupine, pa ne samo kmetijske, tudi okoljske, pa stroka, da bi na nek način spostavili nov reformni kanal in pot. Predsednica države je to poskušala, prvi forum na to temo je bil narejen novembra, jaz upam, da bomo nadaljevali s tem. Kar se pa drugače tiče, je pa žal za politične realiste ali pa za politične cinike, večina tega, kar se zdaj dogovarja tukaj in v Evropi, je v bistvu samo čakanje, da se kmetje vrnejo na njive in na kmetije in ni nobena sprememba ne vodi v neko resno reformo, niti v korist kmetov, niti v korist okolja. Tukaj smo priča, kako dejansko poskušajo, ok, bomo nekaj odložili za eno leto, bomo poskušali kakšno stvar popraviti, ampak to ni za dost. Bližajo se volitve, zato morda. Volitve pa tudi kmetje so najostrejši partner. Čeprav ni zelo velike razlik med znanstveniki, zdravniki, rodari in kmeti, ko gre za interese, ampak kmetje so najbolj radikalni. Kmetje sociološko gledano izjemno organiziran, ima zelo enoten interes in ker gre za usode ljudi, ki imajo vsi neko svojo zgodbo, ponavad, sploh ni toliko vezana na dohodke, ampak je vezana tudi na družine, na socialna vprašanja, na položaje v družbi in tako naprej, grejo zelo agresivno na ulico in znajo biti tudi zelo radikalni. Malo kmetov lahko naredi bistveno, bom rekel, večjo štalo, kot pa, ne vem, 30.000 zdravnikov. Vi ste agrarni ekonomist, bili ste prodekan in dekan na biotehniški fakulteti, večkrat so vas vabili v ministerske vode, pa nikoli niste pristali. Na univerzi v Skopju so vam podelili častni doktorat, svetovali ste vladam Srbije, Črne gore in Albanije, sodelujete tudi z OECD. Kako bi v luči tega, kakršen je vaš življenjepis in znanje, vi ocenili cene hrane? Cenovno politiko, kaj se dogaja na tem področju, lani je bila izjemna inflacija, vemo tudi, da je vojna na robu Evrope, ali to se izvira samo iz tega, ali je hrana že do zdaj bila poceni in se moramo navaditi na novo realnost, ki jo prinašajo podnebne spremembe, kako vi ocenjujete ceno hrane? Zdaj, čisto strokovno je treba povedati, cena hrane zadnjih 100 let ob raznih skokih padala. To je ugrajeno v delovanje trgov s hrano, in to je v bistvu velik problem razvoja kmetijstva. Ti ne moreš hrano ob vsem njenem pomenu za zdravje ljudi, za okolje, za naravo in tudi za ohranitev nekega prostorskega ravnovesja, ki jo dejansko pomembno opredeljujejo kmetje, je ne moreš narediti kot tržno blago, da v bistvu cena hrane sabo prenese urejevanje vseh teh eksternih učinkov in seveda tudi družbenih koristi. Zgolj z podporami se to ne da narediti in cena hrana v bistvu ne odraža. Vem, da bom marsikoga odražam, mislim razočaram, ampak cena hrane je preniska. Za vse to, kar se kmetijstvu pripisuje in kar je tudi zelo pomembno, kakšno hrano jemo. Če se malo tukaj ostaneva. Recimo, slovenska hrana je dražja kot recimo iz Italije. Zakaj je temu tako? In kaj bi vi rekli, kaj naj Slovenci kupujemo? V poprečju je cenejša. Vsi indeksi statistični kažejo, da je cenejša, seveda, pa ko mi gremo na tržnico na severu Italije in kupujemo surovine za slovenske trgovine, je pa to cenejšo, ker grosistično kupujemo. In zmeraj cenejša hrana hodi iz ene države v drugo. Če greste pa vi na trge po severu ali pa po jugu ali pa po srednji Italiji, je pa hrana ima kar dobro ceno. Tako da mi, kar dobivamo sem in pluska k nam in v bistvu na nek način tudi zelo vpliva na cenovno raven, so seveda te presežne stvari, recimo paradižniki iz Italije. Ne, iz Španije, v glavnem eno celo področje pri Valenciji je, bom rekel, en rastlinjak,
z izjemno količino pesticidov, z uničevanjem naravnih virov, kjer delajo migranti, prekerna zgodba, ki ne more teči. Mi potem seveda smo zelo zadovoljni, če je domač paradižnik dražji. Mora biti dražji, ker tisto je narejeno na netrajnosten način. Ampak večina ljudi kupuje to. In to je tisto, kar diktira ceno. Ko smo mi navadili, znali ceniti hrano, kakšna je, kupovali tudi dejansko z očmi, da vemo, od kjerega kmeta je prišlo, ko bomo se razumeli v hrano, da to ni stvar influencerjev in nekih zgodbic, eno, drugo, tretje, ko bo več stroke tudi pri bom rekel, uživanju in potrošnji hrane, bomo mogoče malo bolj. Je pa to zelo, zelo zahtevno vprašanje, ker gre za vrednote in kulturo. Kako naša intenzivna proizvodnja v Sloveniji vpliva na te cene hrane? Mi smo... Mislim, verjetno nimamo prekarnih delavcev, migrantov, ki delajo. Nekatere branže počasi imajo že težave s pridobivanjem sezonskih delavcev, predvsem v živilski industriji, v klavna industrija, mesna industrija ima hude težave z delavci, celo razmišlja o robotizaciji. Samo kmetijstvo nima, slovensko kmetijstvo temelji na družinskih kmetijah, kjer je lastna delovna sila, pa nekaj večjih kmetijah, ki zaposlujejo in kmetijskih podjetij, ampak to je v manjšini. Torej, prekercev pri nas ni. Problem je pa, da seveda v poprečen zaposlen v kmetijstvu dobi krepko, ko obračunaš, ko priješ do dohodka, dobi krepko pod minimalno plačo. Imate pa seveda tudi zraven take, ki od tega zelo dobro živijo. Ampak večina v kmetijstvu ne pridobi primernega dohodka in zato kmetje grejo na ulice, ker dejansko ne vidijo perspektive. Kje v tej verigi se zgubi dobiček za kmeta? Zdaj smo v tej vladi uvedli spremljanje cen po celotni verigi, torej od kmeta do končnega produkta, ki ga mi kupimo v trgovini. Kje se izgubi? Kdo ima največji dobiček? Podatki so seveda tajni, mi jih ne vemo, kakšni so. Ampak kaj vi kot agrarni ekonomist ocenujete? Kdo ima največ profita v tej zgodbi? 30 let prepozno, to je nuja, ker samo na številkah imaš ti lahko jasno zgodbo. Naše agroživilske verige so povezane, ne delujejo pa vzajemno. Zelo hitro so na nasprotnih bregovih, tako kmetje proti živilsko prodajalni industriji, živilsko prodajalna do trgovine, industrije inputov v bistvu sploh nimamo vključeno, to potrošnik je neka, bom rekel, skoraj imaginarna kategorija in na koncu seveda so zaradi tega nihanja cen pri nas bistveno večja kot drugje, recimo če primerjamo z Nizozemsko, Dansko, Irsko, ker so te verige bistveno bolj stabilne, nimamo enotne zgodbe, tako kot imajo, ne vem, kmetje v Italiji, pa tudi v Franciji seveda, kjer pomeni, da vsi proizvajamo z isto filozofijo, proizvode znanega porekla, za znano kakovost in tako naprej. Pomemben del surovin je ni na slovenskih produktih, čeprav večina je, ne, če gledamo mleko, bo že pri pšenici ni tako, pri mesu ni tako in tako naprej. Tako da členi med seboj tekmujejo, enkrat eden zmaga, so bile obdobje, kak kmetje, so uspešno zvoze, veliko krat je živilska industrija, na dolgi rok pa v bistvu ima, dejansko se je logično po teoriji, ekonomski teoriji, je pa ključ tukaj v trgovini, ki ima dejansko tržno premoč in to tudi uveljavi v pogajanjih z oskrbovalci, afere so bile znane, to se je pregledovalo tudi razni uradi in tako naprej, ampak ni to zgodba anomalije, to je zgodba nerazvitosti. Mi dejansko nismo bili sposobni razviti agroživilskih verig, ki bi bile sposobne proizvode pripeljati do slovenskega kmeta, zaščititi s tem slovensko potrošnjo in predelavo hrane pred tujci, tam tisto, kar proizvajamo, pa tudi pri izvozu. Redko gremo v izvoz, počasi to gre. Torej, plačujemo davek na nerazvitost, je pa treba biti zelo pošten, da Slovenija ni kmetijska država, 80% so težje razmere in da bi mi bili neki veliki proizvajalci, ampak več zgodbe bi lahko naredili,
predvsem preko gastronomije in predvsem preko dobrih povezanih verig, ki bi vključevale tudi trgovino. Sej trgovina nekatera je zdaj že začela to delati, ampak to so zdaj taki, torej z vidika marketinga, čudni poskusi, jej domače, jej lokalno. To mreč me zelo jasen, prepoznaven proizvod znane kakovosti, znanega porekla. Sledljivost je tukaj ključna. Če sem pogledate, kaj delajo Italijani, Avstrijci, Švicari, pa tudi Nizozemci, smo šele na začetku. Več kot 17 milijonov ljudi dela v EU v kmetijstvu, povprečna starost kmeta pa je 57 let, vi ste omenili, mi v Sloveniji nimamo velikih kmetij. Kam se ti mladi slovenski kmetje zdaj obračajo? Kakšne vrste kmetijstva? Ekološkega? Ali nadaljujejo tradicijo svojih staršev? Ja, nasledstvo je veliko vprašanje evropskega, pa tudi slovenskega kmetijstva. Če smo s katerim tipom ukrepov Slovenije lahko ponosni, je to dejansko podpora prevzemnikom. Kar nekaj tisoč, nekaj tisoč kmetije tako dobilo s podporami naslednike. Rasteta dva tipa. Eni prevzemajo te kmetije, ki so se za nekdanjih 10 hektarov razvile v bistveno večje, bistveno bolj posodobljene, modernizirane, tudi digitalizirane. Te bi rade tekmovale v obsegu zemljišč, v obsegu dohodkov, pri reji, pri delavi, za najboljšimi evropskimi, nekaterim to celo uspeva, ampak so zdaj le zelo agresivno grejo proti kakršnemkoli spremembam zaradi zelenega prehoda. Ker so se naučili, navadili so se nek sistem, ki je, bom rekel, zelo konvencionalen. Ampak tudi te se bojo prilagodile. Potem imate pa na drugi strani dejansko en val ljudi, ki so mladih, ki so se odločili, da bodo živeli na podeželju in je to način življenja in predelujejo hrano v glavnem zelo, bom rekel, iz kmetijskega vidika pogosto na zelo alternativen način. Se pravi, pustimo vse računalnike in gremo kmetovati? Ali pa tudi delajo pol od doma. Tega ni malo, to ni zelo veliko površin, ampak ni nezamerljivo, koliko je teh ljudi, ampak recimo te dve skupini sploh ne prijeta skupaj. To se pravi, mladi so danes zelo aktivistično nastrojeni. Na eni strani imate te mlade, ki so za okolje, za podnebje, za živali, na drugi strani imate pa mlade, ki so dejansko želijo na veliko kmetovati, predelovati in tako naprej. In imate v bistvu, to je radikalni spoj, ki je danes tudi najbolj v konfliktu. In če se ta mlada skupina ne bo zedinila na enotno zgodbo slovenskega kmetijstva in podeželja, bodo pri nas stvari razpadle, večina obrobnega bo se izpraznila, tako kot je to že na Hrvaškem se zgodilo, to lahko čez mejo samo pogledamo in seveda tudi imeli bomo nekaj odličnih kmetov evropsko primerljivih, ampak to ni dobra zgodba, ne za Slovenijo, ne za slovensko podeželje. Zdaj se spomnim teh prizorov, mislim, da je bil najkmet izbran v zadnjem mesecu, dveh mogoče, je imel recimo za krave dobesedno posebna ležišča, ogrevana tla in je bil pač prepoznan kot eden najboljših kmetov. Je to ta pravi način? Se pravi, da več gledamo na dobrobit živali, da bi to morali vsi upoštevati? Torej tehnologije mladi zelo dobro prevzemajo. Torej, zdaj govorimo o tem, ki grejo na večje in tukaj je nekaj izjemnih inovacij, v bistvu prevzema tujih inovacij. Žal tega nismo v Sloveniji razvili. Ena od teh je tudi verjetno z te kmetije v Savinjski dolini, ki imajo res eksperimentalna tla, posebej ugodna za ležanje. Tam, v te kmetije je ogromno denarja, znanja in volje. To je del zgodbe. Ja, in tudi rekel je ta kmeta, ne, da pač potem krava da več mleka, če je zadovoljna. Ja. Je pa treba povedati, da je ta kmetija še zmeraj mehna, da je veliko podpor prišlo tudi iz javnih sredstev in da je njen dolgoročni obstoj zelo odvisen tega, kakšne proizvode bo na trgu prodajala ali bo prodajala surovine, katerim mlekarni in na kakšen način. Tu smo spet na agroživilski verigi. Ampak to je del zgodbe. Potem imate seveda pa inovatorja, in kmetov, ki je
pa strokovnjak za prerejo govejega mesa, ki pripravlja stejke najboljše kakovosti za najboljše gostilne. Torej, inovacijski zgodb je kar nekaj, se to upogumlja. Torej, tudi pri študenti, ki se pogovarjaš, je kar te neke energije, samo to vse skupaj moramo spraviti. Kar mene skrbi je ta konflikt med, bom rekel, okoljsko bolj navdahnjenimi in tehnološko, ekonomsko bolj navdahnjenimi. Te dve skupini ne delata skupaj. In če ne boste delali skupaj, potem ne bo slovenska zgodba. Leta 2020 ste bili izbrani za mentorja leta, zdaj ste že malce omenili študente, radi obiskujejo vaša predavanja. Ko ste se odločali, kaj bi želeli postati, ste razmišljali tudi o igralstvu. Imate zdaj te igralske vložke na predavanjih ali ne? Ja, se, to je taka sporedna karijera, hecam se. V bistvu, dober predavatelj mora navdušiti ljudi, mora biti iskren, mora biti znat govoriti, dovolj razumljivo in zmeraj težje je to početi. Mladi so zelo zahtevni. Ampak vidite upanje v njih, da bi lahko združili to, kar ste zdaj rekli, da bi se moralo poenotiti? Ni druga kot upanje mladi. Me veseli. Ostala sva pri teh vaših željah, da bi bili igralec, se pravi, kako to uporabljate pri svojem poklicu? Pravim, da je biti dober predavatelj je posebno poslanstvo in je zelo zahtevno. Včasih mi uspe, včasih ne. Trudim se biti čim bolj drugačen, čim bolj poln zgodb in teorije, kajti občutek imam, da pri mladih recimo ne jemljajo teorije kot sredstvo za to, da bi stvari razumel, ampak kot sredstvo za to, da narediš izpit. In to je pa popolnoma brez veze, kajti teorija, teoretične osnove, znanstvene osnove so bistvo, da razumeš, kam svet gre in da potem si sposoben tudi nove stvari razvijati. In poskušam to na nek način kombinirati. Koliko mi uspeva, morate študente vprašati? Očitno zelo dobro, če so vas izglasovali za mentorja, ki je zelo uspešen. Ja, ampak to je individualno delo. Torej, najmentor sem postal pač na državni ravni zaradi mojega uspeha z doktoranti. Predlagali so me in izbrali potem zaradi tega, ker pa to pa je bistvo. Torej, če profesor naredi v svojem življenju 10, 15, 20 odličnih bodočih znanstvenikov ali kmetov, če hočete, je svoje poslanstvo opravil. In tukaj jaz dejansko mi to zelo veliko pomeni in tudi vem, da lahko zelo veliko dajem. In pravim, njihovi uspehi so tudi moji uspehi. Naša sodelavka je bila vaša študentka in ima same pohvalne besede za vas. Bova še ostala malce pri ženskah. Danes je 25. marec, materinski dan. V enem od intervjujev pred skoraj 10 leti sem prebrala vašo izjavo, da je nujen del strukturnega preoblikovanja slovenskega kmetijstva tudi sprememba vloge žensk in otrok na naših kmetijah. Opažate na tem področju že kakšne premike? V bistvu je to eden največjih problemov slovenskega kmetijstva, večji, kakor pa te zahteve za naravovarstvo in tako naprej. S tem se premalo resno ukvarjamo. Podeželske družine so se spremenile. Mi imamo resen konflikt, ne na vseh kmetijah, ampak obstaja. In to ne samo pri nas, to je tudi v drugih državah med mladimi in starejšimi generacijami. Prišleki na kmetije so ali odrinjeni ali zahtevajo svoje pravice, imate prav duševne stiske, torej tudi recimo naši mladi kmetje, torej podeželska mladina se s tem začela resno ukvarjati, torej imate ta mladi stari, to je šele eno novo, odkrito, resno vprašanje. V bistvu sem pa šokiran, če pogledate položaj kmečkih žena, so primeri, ki jih ni malo, ko kmečka žena na koncu svojega življenja nima niti svoje pokojnine, ko nima recimo na kmetijah, ki so vredne lahko tudi po nekaj več milijonov evrov, ker je letni prihodek lahko tudi 200, 300 tisoč evrov in več, nimajo niti svojega računa, niti svojega denarja in so v popolni, bom rekel, oblasti svojih partnerjev. Prisiljene so v neko kmečko, žensko združevanje, ob potici
in nekih igrah, kar je seveda za 21. stoletje popolnoma neprimerjeno. In to je recimo vprašanje, s katerim se nihče ne ukvarja. Mi smo kot agrarni ekonomisti čisto slučajno v enih anketah in v enem pač neki majhni študiji to odkrili, raziskovali naprej in potem, ko zveš, kaj se vse na podeželju dogaja, recimo, ko so nam razlagali z Karitasa, pa tudi centri za socialno delo in pa tudi kmečke žene same, ne moreš verjeti, kaj se vse v ozadju dogaja in danes je verjetno primeren dan, da se ta vloga podeželskih žena nekoliko bolj izpostavi, pa tudi mladih deklet, ki so se odločale, da bodo se poročile na kmetijo, njihov status ni enostaven. Bo treba še veliko na tem področju narediti. Predvsem pa se ozavestiti in tako kot predvsem, kar smo danes govorila, zelo veliko je na kulturi in na vrednotah. V nekaterih pogledih smo v tem delu zelo nerazsvetljeni in neko tranzicijo duha nismo preživeli. Če to cepiš na današnji populizem, na današnjo, bom rekel, razvrednotenje vsega, potem seveda priješ tam, kjer je zdaj. Potem so samo še črno-bele resnice, ulice in seveda tudi depresije in pacije vsega. Ampak mislim, da ni primeren način, da na ta način zaključiva. Poskušava optimistično, če boste imeli čez 10 let novič intervju, ali bo drugačen? Menite, da bo na področju kmetijstva veliko sprememb v zvezi s tem, kar sva vsa danes povedala? V bistvu, če sem čisto pošten, pa človek mora biti pošten do sebe in do drugih, izgledi niso najboljši. Torej, vse gre v pesimizem, tako kot pri družbi, zakaj je bilo pol kmetijstvo boljše. Kar pa me veseli je dejansko, da ta renesansa razumevanja pomena podeželja, narave, tudi pridelave hrane in vsega, jaz upam, da bo to kljub vsemu Slovence na nek način ohranilo na zemljo. Po moje Slovenci brez zemlje težko funkcioniramo. Ko bomo zgubili do konca, precej se je že zgubilo to povezavo, potem ne vem, identiteta gre nekam. Tukaj vidite, sem zelo konzervativen. Najlepša hvala za ta pogovor, gospod Trjavec, in veliko sreče. Hvala tudi vam za interes in da ste se me spomnili. Hvala. Hvala vsem, ki ste bili z nami. Vladni podcast lahko spremljate na vseh portalih, na YouTubeu in vseh kanalih, kjer spremljate podcaste. Lahko pa se nam tudi naročite. Hvala in nasvidenje. Nasvidenje.